že vozimo, ker ti jaz nazaj. Eno uro prej pre. Ok, zapletla sem se tukaj. Ne. Tam se. Zaprita, zapirjala. Ne moramo. Ti pa malo se vidi. Da bom jaz zdaro. Zato. Ok. Da bo dobila, tako, zdaj bo počakaj, preveč, preveč, desno. Desno pišemo, ne? Tako, levo, si preveč. Levo, desno, levo, desno, ste se prijavili? Ja, zdaj smo potrčali. No, pa je. Zares. Ja, veliko jih je, ja. Na sedem, ja, pa še en. A ti gre svet, tako na izi, ne, občutki me. Ja, ne, on naš pa malo pride. Ok, ne. Ja, ne, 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 ne. No in prvo pravilo, tole imate na strani forum DML, pa vzkot jadrnice, pa gor pravila, če bi kdo krat pogledal. Prvo pravilo je, kako se jadrnici srečata, če vozita v obe proti vetru, ampak z različnimi uzami, če radi temu reče. Jaz pa rečem, da piha veter v jadra z različne strani. Če bi teli dve pogledali, ne? Tale bo zdaj, recimo, no, kje si veter. Takole, tale bo pa takole, ne? E, to, to. Tale jadrnica ima veter z desne strani. Zato ima v tem primeru proti tej prednost. Ta se ne sme v to zaleteti. Kaj naredi? Ali odvije stran, predno se zaletita, ali pa počaka, da ta odpelje naprej, pa ta pelje za njo. V redu? V redu. Če vozite tako, pa ne glede, kako piha veter, da vozita obe, zdaj imata obe leve uzde, ker piha veter z leve, ima prednost v tem primeru tale, ker je zavetrna, ker je nižji od vetra. Ta je privetrna, in je ne sme odriva dol. No še tako, če boste videli, da vam kdo krši pravila, rečete 149 vode, vode, ali pa poveste sodnik, poglej, on mi ne da dovolj prostora. Pa bom jaz rekel, umakam se ta in ta, ker zdaj ne vemo, kako se vi, vemo pa številko jadrnice, ne? Se pravi, če vozite obe enako, potem ima prednost tista, ki je za vetr. Če vozi ena proti vetru, ta pelje gor, ta pelje pa dol, ima prednost ta, ki vozi proti vetru. Se mora ta, ki vozi z vetrom, umikati. V redu? Mimo. Tako, ja. Kjerkoli. Ali ta ali pa sem. Ampak pravočasno, ne, to je kar pomembno. Ne, ta zadnji hip, ker potem se ponovat z jambori ali pa tako vrvico ujameta in kaj bo pol, zgubiš čas, ne. No in zadnje, pa kar pomembno pravilo, kako se vozi pri boji. Načeloma je tako, da štiri dolžine trupa, ki je 75 cm, se že šteje, da je jadrnica pri boji. Če vozita takole, potem ta jadrnica nima nobene povezave s to, ker je ta spredaj. Tisti hip, ko pride pa ta takole, aha, zdaj pa že malo drugače. Zdaj pa je tale notranja in ta ne sme zaviti tik ob boji, ker mora te pustiti prostor, da lahko tudi odpelje okrog. To je to. V redu? V redu. Zdaj pa še glede proge. Startna procedura bo na megafon, pa traja 3 minute. Ko bo 3 minute, imate še vi čas, čeprav na malco ne je,
pa na vete tudi ne. Vendar, zadnjo minuto mora biti jadrnica v vodi. On bo rekel, 3 minute do starta, 2 minute do starta, minuta do starta, pa je pomeni, da je 30 sekund, pa 15, 10, pa pa odšteva. No in če bo pihalo takole, se starta vedno proti vetru, to pa pomeni, da bomo vozili tja gor, boste vozili, in boste boje morali pustiti na svoji desni. Zato se reče boje desno. Ko jadrnica pelje mimo, mora biti boja na desni. V redu? V redu. Ko pripelješ okrog prve boje, pelješ po zunanji strani okrog druge, pa po zunanji strani okrog tretje, pa spet še enkrat, ker se vozi dva kroga. V prvem krogu, ko boste prišli v to linijo boje, poveste na glas. 481, prvi krog. To je pa zato, da bo sodnica tam napisala, da ste prevozili prvi krog. Pa peljete še enega. Tako, v prvem krogu ni treba zadeti startno ciljno linijo. Lahko peljete tudi tukaj bližje, če pač tako nanese. Ne? Če pa greste mimo, pa tudi v redu. Ne? Pa peljete še en krog, se pravi spet gor na prvo bojo, pa na drugo, pa na tretjo. V drugem krogu je pa treba zadeti cilj. Pa rečete, 481, konec. Pa bodo une tam to napisali. Ko končate, ker bodo une tako gor vozili, se tukaj nekje zadržujete ali pa date jadrnico ven. To je po lastni presoji. Ne pa še enkrat peljati, pa une moti. To se pa ne sme. Ker tisti, ki tekmujejo, pač tekmujejo. Vi ste pa že končali. No in ko bodo vsi prišli skozi, bomo rekli drugi plov, pa se spet začne. Zdaj se zbiramo, muzika bo špilala, pa peljete. Ja, ja, ja. Peljali bi 6 plovov, s tem, da se za rezultat najslabši plov, takrat, ko boste kaj sem kaj se zgubili ali pa kaj sem kaj, se ne šteje. Šteje se 5 tisti, ki so bili dobri. Če se komu kaj pokvari, baterija ne dela, sname se vrvica, ne vem kaj, karkoli, reče 481 odlog. To pa pomeni, da se ti začetek štarta ne bo štel in imate 5 minut časa. Če bo kaj tazga narobe, povejte, imamo tam vrvico, pa bomo kar z vrvico ujeli jadrnico, pa potegli narob. Danes čovna žal nimamo, ne? 5 minut imate časa, da popravite napako. Ampak vsak tekmovalec ima lahko en odlog na tekmovanju. Se pravi, če ne bo delal drugič, ne morete reči, še enkrat jaz 5 minut odlog. Nič več žal. Potem daš jadrnico ven, tisto popraviš, če se da, če se ne da, pa na naslednji dirki. Sem kaj pozabil? Ja, v bistvu ne. Ne. Zdaj pa, če se zato jadrnica v vodo. Ja, med tekmovanjem, če ti nekaj zamrzne, takrat pa ni, je posebno. Ja, ne, takrat pa. Pred štartom odlog. Ja, pred štartom je odlog. Med tekmovanjem tekma poteka in prideš, kadar prideš. Pa rečeš, je pa še tako. Če jadrnico ne moreš vladati, rečeš 149, ne morem upravljati. Pazite ostali, jaz ne morem, dajte se vi umikati, ne? Pa jo bomo dobili ven. Če nima kontrole, ne? Ja, če nima kontrole. Boja. Ok, zdaj pa kar jadrnico v vodo. Okay, start je uspel. Ni bil noben šef. Ja. Zdaj morate jeti skozi štartno linijo. Ja, malo zategen jadro. Anže je hladni. Ja, ti kar pelj.